novinarjev, ki to v javnosti povedo, potem nam to ničesar ne pomaga. Teh izobraževanj je bilo seveda vsako leto kar nekaj in menim, da smo naleteli za tem pristopom kar na nekaj boljšo aktivnost in kot lahko rečem in ocenjujem, da se je lovstvo v zadnjih letih tudi večkrat pojavlja v sredstvih javnega obveščanja. Z veseljem ugotavljam, da tudi tiste informacije, ki jim rečemo z pozitivno intonacijo ali pozitivnim tonom obveščanja. Veliko krat sem že omenil v tem obdobju in sem primerjal lovsko organizacijo kot tako imenovano učečo se organizacijo, za katero je značilno, da je organizacija sama sposobna pridobivati posamezne podatke, jih obdelovati, jih posredovati v javnost in kar je še pomembneje je to, da je na podlagi teh podatkov in spoznanj sposobna sama spreminjati tudi svoje obnašanje. Tako smo v bistvu preko strokovnega znanstvenega sveta, kot veste, ki deluje že od leta 2009, pri zadnjih spremembah pravil Lovske zveze Slovenije smo ta strokovni svet uvrstili v stalno komisijo upravnega odbora. Strokovni znanstveni svet, za katerega rad povem, da šteje 9 članov in zanimivo je to, da je 1/3 članov ne lovcev, to se pravi 1/3 članov nekega strokovno-znanstvenega sveta, ene nevladne organizacije, ki sploh niso člani te organizacije. To štejemo seveda tudi kot plus. Ta strokovni znanstveni svet je začel z znanstvenim delom in z znanstvenim spremljanjem celotno različnih področij, ki se nanašajo na lovstvo ali pa na samo divjak. In pomembno je, da smo danes že pri 3. številki Zlatorogovega zbornika, kjer so objavljeni vse raziskave in pa večina prispevkov z raznih konferenc, kjer smo seveda sodelovali lovci. Naslednji segment, ki ga kaže posebej poudariti v vsej tej pestri paleti našega dela, za katerega ocenimo, da je bilo uspešno, je tudi bila tako imenovana delovna skupina mladi in lovstva. Njihova osnovna naloga je bila, da bo preko mladih, to se pravi preko otroških vrtcev, osnovnih šol in podobno, javnosti predstavljala delo lovstva in s tem posredno vplivala na celotno prebivalstvo, na to, da bodo v bistvu nekoliko bolj seznanjeni o aktivnosti lovci. Ta delovna skupina je prav tako kot strokovno znanstveni svet v lanskem letu pridobila status komisije upravnega odbora. In kolikor vidite in kolikor spremljate naše spletne strani ali pa aktivnosti v otroških vrtcih, vidite tudi, to je en izmed aktivnosti te delovne skupine oziroma komisije, karte Črni Peter, katere so se kot take zelo dobro prejele v otroških vrtcih in pa tudi v nižjih dekadah same osnovne šole. Na neki izdajateljski dejavnosti se imamo za pohvaliti na nedavno nazaj 37. Zlatorogovo knjižico Divjad in lovstvo, ker v bistvu zajema celotno neko enciklopedijo slovenskega lovstva. Takšne knjižice v evropskem prostoru ne najdemo, vsaj ne za takim pristopom in za tako vsebino. Takšno knjigo je dobil sleherni član naše članice lovske organizacije in kot taka predstavlja eno izmed osnovnih gradiv za permanentno izobraževanje lovcev, za izobraževanje novih lovcev in pa pojavlja se v knjižnicah in tudi kot tematika na različnih fakultetah. V teh letih smo priučeli kar pospešeno z raznimi oblikami sodelovanja z ostalimi nevladnimi organizacijami. Kot veste, pred leti smo podpisali različne sporazume. Prva izmed nevladnih organizacij je tukaj prisotna Ribiška zveza Slovenije in od takrat naprej tudi bolj sodelujemo. Imamo tudi